Glede na to, da to sploh ne izvajamo več prvič, ampak je ta delavnica v bistvu že četrta po vrsti, je zelo pomembno, da prijavitelji se zavedajo, kaj so cilji programa in da pripravijo dober projekt v skladu z cilji programa. Ni to čisto nujno to, kar organizacije v danem trenutku potrebujejo, ampak da rešujejo nek problem v regiji. Pri predhodnih razpisih, pri predhodnih rokih v bistvu smo opazili, da ta kvaliteta zelo šepa, zato smo se odločili, da naredimo eno delavnico, kjer podrobneje predstavimo to, kar v okviru programa želimo s projekti doseči in da predstavimo, kateri cilji so najbolj pomembni in da potem tudi iz njih začnejo prijavitelji graditi projekte, jih pravilno strukturirajo, ustrezno vrednotijo stroške in da na koncu pridemo do tega, da bodo projekti res kvalitetni.